Moja zgodba je pa taka. Ko sem se rodil v 7-mesečni nesečnosti, so mi postavili diagnozo cerebralna paraliza spasti. In do 8. leta sem bil jaz na posli dobesedno kriz. So rekel, ta ne bo govoril, ta ne bo hodil, nic. Potem je pa neka volja, moč, pogum. Sam ne vem, kako je to rato. Ampak hvala Bogu, sem imel starce take, mojo pokojno mame, ki ga imam se zmeril srce rad in mojega očija, tako da sem dal 19 operacij in da sem se iz ležečega položaja postavil na takega, kot sem. Prvi stik z Jožetom sem imela na programu Usposabljanje za življenjsko uspešnost Moj korak. Ko se pa je program zaključil, smo ga mentorici usmerili v svetovalno središče in v središče za samostojno učenje. Ostal sem sam, ker sem se mogel sam organizirati. Potem sem pa tako primerne ustanove. Od takrat tudi redno prihaja v središče in menim, da mu srečanje zelo veliko pomenijo. Potem sem prišel vedeče, sem začel delati v delavnici. Veselino me je delo z ljudmi, tako da sem začel delati na recepciji. Jožeta poznam že 3 leta in mislim, da je tak velik borc in je zmeraj pripravljen na razne izzive in gre na vso moč. Potem je bil pa počas treba izpit narediti. Sem se lepo preko interneta pozanimal za to avto sorot. Jože je zvedel, da imamo pri nas vozilo z avtomatskim menjalnikom, je poklical in potem sva začela sodelovati. On je hotel biti kot ptička na veji. Meni pomeni ptič za avto. Dobesedno. Življenje na novo. A racionalnik bi pa pomeni tista stvar, kar pri zdravih ljudi pomeni služba. Jaz pa, ker pač ne moram fizično delati, uporabljam svoje možgane. In tudi na tem področju bomo iskali možnosti, da si pridobi MPK oblikovalec oziroma izdelovalec spletnih strani. Izpostavila bi tudi njegove jasno zastavljene cilje, to je osamosvojitev. Zelo si želi preseliti v svoje stanovanje. Zato moje geslo, samo nekaj. Ustrajnost, pika ustrajnost, pika ustrajnost. In to je to.